zaradi hranjenja živali na javnem mestu. Glede nočnih posnetkov. Ti so res zelo dobri. Dnevni posnetki pa še toliko boljši. In zelo treba pohvaliti tudi zajemanje zvoka. Glede na to, da aparat nima zunanjega mikrofona, je zvok precej cool. Ok, prišli dam. Zdaj pa gremo še eno odlaufati na hitre. Ja, danes ni bilo toliko časa. 4 kilometrčki. Slučajno sem prek AliExpressa včeraj dobil en fake pennyboard z Kitajske. Ful slab. Slaba naložba se mi zdi. To je to. Tak mali skejtič. Zakaj slaba naložba? Koleščka, gle. Koleščka ima čist totalen luft. Za 50 evrov. Ajde. Na Aliju je bil 33, pa še carina, pa davki, pride malo pod 50 evrov. Fora pennyboarda je originalnega pennyboarda, je da to je ameriška firma, ki izdeluje te plastične skejte, ampak originali stanejo 130 evrov. Tile Chinese so pač ful pocen, ampak glede na revjuje iz interneta naj bi bili kar ok, ne? Ajde, pa se zdaj koga furam malo. Se ni tako švoh. V bistvu teh pennyboardov je, da so ful majhni, logično. In jih spraviš kamer češ in jih vzameš mogar v sabo, na letalo, v rucak. Da, ker pač obični longboardi so valjda zelo veliki. Evo, zdaj gremo še na vaje z bendom. Bolo pa to nekak zaključek dneva, no. Itak sem že čist bila z
zmatran, poln črnih podočnjakov. Tako da je fajn, da se zadeve počas umirjajo. Ura je pa že pol devetih. Ne vem, za pol leta je to krat. Ein, zwei, drei, vier!